Noč čarovnic je pred vrati in ker v živalskem vrtu Ljubljana tako radi zabavamo naše živali, smo se jih tokrat odločili razveseliti kar nekaj. Sajmiri so naredili žurko že čist na začetku. Opice, ki besede dolgčas, sigurno ne pozna. Surikate se tudi tokrat ubrale timski pristop in se z bučo hitro spoprijateljile. Hkrati so bile tok na komod, da so se odločile še malo pozabavati z opremo. Kdaj je pa treba tudi zapozirati pred kamero. Pri levih je bila bolj pogumna Čaja, ki je zajurišala direktno na buče. Maximus se je ogrel, ko je zavohal zabavo, a njegova vstopnica, kot kaže, že ni bila več veljavna. Alo, moja buča! Moja! Okay. Na srečo Maximus ni zamrljiv. Res ne. Sam ni mu pasa gledati v kamero. Tigra sta odreagirala bolj mirno, ker sta trenutno v ločenih ogradah vse še skregat nista mogla. Opala, še je noter. No, kje je še kaj? Mače pande je popestritev malce prebudila in jo spravila pogon. Ganga je še iz stare šole. Ona točno ve, kako se dela s trdimi problemi. Stopaš gor. No, lažji nares, če imaš 4 tone, a ne? Mislim, se pravčujem Ganga. Velike kosti. Kamele so bile zelo ciljno osredotočene. Ni bilo važno, či gava je buča, odkot je, zakaj je tukaj. V mislih so imele samo eno stvar. Hrana! Medved in buča namazana z medom je, kot se kaže, odlična kombinacija. Hkrati je dobil priložnost, da se posladka in pokaže svojo surovo moč. Brez skrbi, potem ko bo zaključil, bolj čiste buče ne boste videli čistnike. Še zadnje pa so se buče razveselile male čopiče. Tako. To je kratek pozdrav iz živalskega vrta Ljubljana. Se vidimo!